tega dogajanja. Res neverjetno, kakšen pritisk zdaj Škotov tudi na sodnika Stavreva, ki je pustil prednost v tej priložnosti, zdaj Maribora. Volaš, Volaš strelja in gol! Zadev je Dalibor Volaš! Volaš je zadev za 1-0! Vodstvo Maribora na Ajbroksu, 55. minuta in Dalibor Volaš je zadev za Maribor! Šok za Škote, Mariborčani pa vodijo od 55. minute naprej z 1-0. Poglejte Volaša, v padcu je zadev mojstrsko v oddaljen kot vratarja. In ali je to že zadetek za Evropsko ligo? Zdaj morajo Škoti doseči 2 gola, da bi se rešili v podaljšek. Zdaj je Milanič takoj na ogrevanje poslal Tavareša, pa Cvijanoviča in še mislim, da Martin Milec je tudi ob igrišču, veselje na vijoličasti klopi. Tu pa Dalibor Volaš, doma iz Kopra, na delu v Mariboru. Zdaj treba ustaviti Škota v teh naslednjih minutah. Tokrat podal bo Wild. Na goja najšla žoga in zdaj so Škoti zadeli. Carlos Bocanegra je torej zadev za 1-1. 75. minuta. Prav Bocanegra, ki je šele pred prvim obračunom v Ljudskem vrtu oblekal dres Rangersov, je zdaj žogo spravil za hrbet Handanovića. V tej hudi gneči je odlično reagiral Bocanegra. In izid je 1-1. Na mesto Mezge bo vstopil Goran Cvijanović. Očitno Dejan Mezga ne more nadaljevati. Na mesto njega igralec sredine Goran Cvijanović. Prva menjava Darka Milaniča na nocojšnji tekmi. In 40 sekund, drage gledalke in spoštovani gledalci, do izjemnega uspeha, do vstopa v skupinski del Evropske lige in zdaj prekršek v korist Maribora. Tu je McCoist, ki je na robu joka. Milanič stoji ob igrišču, tudi Zahovič že kaže, da naj sodnik zapiska konec srečanja. Kako počasi gredo sekunde. Štajerska je na nogah, tudi vsi slovenski ljubitelji nogometa. Držimo zdaj pesti in dihamo za Maribor. Tu sta oba trenerja, Mertelj izvaja strel. Proti Tavarešu gre žoga in to je out za Rangerse. Rangersi bodo imeli še zadnji. Konec tekme! Maribor je v Evropski ligi! Drugi največji uspeh slovenskega klubskega nogometa. Drage gledalke in spoštovani gledalci, kakšen uspeh! Maribor je izločil Glasgow Rangerse, potem ko je v dveh naletih klonil pred Sparto in Palermom, je tokrat v obračunu v Glasgowu izločil favorizirane Rangerse in za Slovenijo priboril Evropsko ligo in Zlatko Zahovič bo torej jutri lahko sodeloval na žrebu za letošnjo Evropsko ligo. Kakšno veselje, kakšen uspeh, tu je Hili, ki je zapravil priložnost za Rangerse in mariborski navijači, ki zdaj rajajo na Ajbruksu. Predstavljam pa si, da je tako povsod po Sloveniji. Mariborčani bodo nocoj seveda zapustili Glasgow in prišli na mariborsko letališče s posebnim letalom ob 5:20 po slovenskem času. Prepričan sem, da jih bo tam dočakala velika množica navijačev. Kratki oglasi, pa se vrnemo sliko v Glasgow.